Po veliki zmagi slovenska nogometna reprezentanca navijače znova vabi v Stožice. Nedelja 20. november ob 15. Srce bije za Slovenijo. Dame in gospodje, spoštovani in spoštovani, lepo pozdravljeni in dobrodošli v družbi slovenskega nogometa in sicer v družbi pokala pivovarne Union. Predzadnja tekma 16. finala pokala pivovarne Union je pred nami oziroma tretji krog, kakorkoli že želite. Sliko smo se preselili v Velenje, kjer je pred nami torej na sporedu predzadnja tekma te 16. finala. Rudar iz Velenja se bo danes pomeril proti ekipi Premium Dobrovce, torej obračun med drugo in pa tretje ligašema. Trenutno obračun med ekipama, bomo rekli, iz štajerskega konca. Rudar jasno drugo ligaš, na drugi strani pa Premium Dobrovce, trenutno ekipa, ki igra v tretji ligi in trenutno zaseda skromno 10. mesto v tem tekmovanju, kar se tiče Rudarja, ki je seveda tudi za voljo domačega terena danes v vlogi favorita, pa je, kar se tiče drugoligaške konkurence, trenutno na 7. mestu. V precej dobri formi so bili Velenčani v zadnjem obdobju vse do poraza konec tega tedna, ko so izgubili v Ljubljani proti Iliriji s 3-1, no danes pa Rudar pričakuje torej tole tekmo in se seveda želi boriti za osmino finala slovenskega pokalnega tekmovanja. Rudar je, kar se tiče tega tekmovanja, sezono odprl res zelo dobro. 3 tekme zaenkrat za Rudar v tem tekmovanju. Prav vse 3 tekme je Rudar zanesljivo dobil in to celo brez prejetega gola. Če se ne motim, ima Rudar med vsemi, ki so se znašli v 16. finala, celo najboljšo gol razliko in sicer 22-0 na 3 tekmah, torej v poprečju Rudar na tekmo zabije gladko več kot 7 zadetkov oziroma ja, točno skoraj da 7 zadetkov v poprečju na tekmi Rudarja, kar je res zelo, zelo visoka številka in tudi za voljo tega se nekako zdi Rudar danes v izraziti vlogi favorita. Na drugi strani Premium Dobrovce, kar se tiče
dosedanjega dela tekmovanja z dvema suverenima zmagama v predkrogu in prvem krogu. In sicer so najprej premagali Radlje ob Dravi s 3-0, pa potem še ekipo Mežice iz Mežice 4-0, no na zadnje pa so imeli več težav proti ekipi Koratanu iz Preval, zmaga na koncu še lepo 11 metrovkah. Tako da zagotovo dvoboj dveh povsem različnih ekip, tako da bomo videli, kako boste danes ekipi se postavili na igrišču in na kak način boste danes poizkušali priti do zmage. Rudar bo danes tole tekmo odigral seveda v svojih črnih dresih, Dobrovce na drugi strani v, bomo rekli, fluorescenčno rumenih dresih. Kar poglejmo si obe začetni enajsterici, preden se tale tekma nekoliko bolj razživi pri Rudarju. V vratih Kristjan Sekulič, številko 22, potem pa 29 Marin Karabatič, 7 Denis Tubič, 5 Vinko Bičanič, 77 Boško Boškovič, 19 Nikola Pejovič, 18 Omar Kočar. Tule je že prva priložnost in zadetek, vodstvo Rudarja ob koncu tretje minute, ekspresno vodstvo Velenčanov. Res to je nekako značilnost Rudarja v tej sezoni. Veliko število zadetkov, predvsem pa hitre akcije, jasno seveda proti ekipam, ki igrajo v nižjih ligah. Niko Mladić pa tisti, ki je Rudarju prinesel vodstvo z 1-0, absolutno nogometaški je dvignil ekipo na nek nov, še višji nivo in verjamem, da je Niko Mladić seveda res izjemna okrepitev za Velenčane, ki so torej kar velik del posla opravili že praktično povsem na začetku tega današnjega obračuna, ampak verjamem seveda, da se Velenčani vsaj do nekoliko višjih števil, kar se tiče doseženih zadetkov, vsaj zaenkrat še ne bodo ostavili. Velenčani si seveda bršče želijo tole tekmo čim hitreje odločiti v svoje prid. Torej Niko Mladić je dosegal nov zadetek, res odlična forma Nika Omladiča, odkar je prišel v Rudar. Zan se je zanimala tudi ljubljanska Olimpija, na koncu pa se je Niko Omladič, ki je zadnjih nekaj sezon igral v tretji oziroma drugi nemški ligi, odločil, da se vrne nazaj v Slovenijo, vrne nazaj domov, tam, kjer je že igral, torej v ekipo Rudarja, ki je seveda tudi njegovo mesto, kjer je začel svojimi prvimi nogometnimi koraki in tohle je že njegov peti gol v tem tekmovanju. Prav vse 4 gole je zabil proti Brežicam, danes pa je torej zabil svojega petega in če se ne motim, je Niko Mladić trenutno tudi eden najboljših strelcev tega tekmovanja, ampak seveda tole se bo v osmini finala potem ta lestvica, lista strelcev nekoliko zmanjšala, ko bodo seveda številne ekipe odpadle. Tako da bo Niko Mladić zagotovo eden najboljših posameznikov, kar se tiče ekip, ki so še v tem tekmovanju. Torej, enajsterica Rudarja do konca, Omar Kočar, pa potem Filip Kosič, številko 8, Marko Martinović 26, Amadej Vošnjak 17 in kapetan Niko Mladić, številko 21, Adnan Zildžović je trener Rudarja, tudi bomo rekli nekako stari znanec slovenskih zelenic. Trener, ki je v preteklosti vodil različne slovenske klube od Krškega do Krke, pa od Drave do Radomelj in tako dalje. No, po približno 4 letih premora pa se je znova vrnil nazaj na slovensko nogometno sceno in prevzel Rudar. Na drugi strani pri premijem Dobrovce trener Marko Lešnik, sedaj z neprimerno manj izkušnjami. Danes pa Dobrovce začenjajo tole tekmo z naslednjo postavo, Nej Jurič, pa potem Fernandez dos Santos, Žan Petek, David Panič, Žan Levačič, Jan Bek, Kristjan Sagadin, Marcel Žižek, Nik Hanik Horvat, Nej Polak in pa Pimenta Junior Baroš. Enajsterica Dobrovc, ki so seveda v podrejenem položaju že praktično po uvodnih 5 minutah današnjega obračuna. Roko na srce, v tej 16. finala vsaj po mojem mnenju nekih presenečenj
ni bilo, vsaj na tistih tekmah, ko je bil favorit zelo jasen, zelo izrazit. Tako da tudi to je danes ena izmed takšnih tekem. Zvečer potem sledi še ena takšna podobna tekma, in sicer Koper se bo doma na svoji Bonifiki pomeril z ekipo Cirkulan, tako da bomo imeli bolj kot ne pričakovano sestavo klubov glede na pare 16. finala. Včeraj morda tekma, kjer ni bilo favorita, in sicer prvoligaški obračun med Celjem in Muro. Na koncu tekma, ki je pripadla Celjanom, na svojem stadionu so grofi naposled slavili z 2-1 in ugnali ekipo, ki je niti ne tako zelo dolgo nazaj osvojila slovenski pokal letos. Pa torej seveda vse tiste najmočnejše ekipe še vedno ostajajo v boju za to lovoriko. In tudi v četrtfinalu, oziroma v osmini finala, pardon, bo kar nekaj ekip imelo, bomo rekli, tako imenovano lahko nalogo, seveda vse odvisno tudi od samega žreba. Koper, oziroma Rudar, pardon, trenutno zaseda 7. mesto v drugi slovenski nogometni ligi z 19 točkami. Zaostanek za mesti, ki vodijo v prvo ligo, je že v tem trenutku praktično prevelik. Veliko bliže je Rudar celo coni izpada, ampak Rudar ima dobro ekipo. Bom pa rekel nekako takole, da so teli boljši rezultati Rudarja prišli enostavno prepozno. Če bi Rudar začel tako, kot je recimo igral na zadnjih 5-6 tekmah v prvenstvu, bi seveda zadeve bile povsem drugačne, tako pa je Rudar res slabo vstopil v letošnjo sezono. 4 poraze so zbrali do konca septembra. Od konca septembra dalje pa potem vendarle veliko boljša forma za Rudar. 3 zmage, 1 remi, 10 osvojenih točk, tako da je Rudar praktično na zadnjih petih tekmah osvojil toliko točk, več točk pravzaprav, kot pa prej na 10 odigranih tekmah, tako da so pri Rudarju seveda lahko razočarani predvsem za voljo tega, ker so preslabo vstopili v letošnjo sezono, ker so pač enostavno prepozno postali kompletni, in to se jim seveda sedaj pozna na lestvici. Sicer možnosti za to, da napredujejo po lestvici navzgor, je jasno kar nekaj, ampak trenutno je vendarle razlika med prvimi 3 mesti pa, ali pa 4, enostavno prevelika. 9 točk zaostanka za Krko, celo 10 za Ilirijo in pa še več pred vodilnim dvojcem, trenutno Rogaška in pa Aluminij na prvem oziroma drugem mestu druge slovenske nogometne lige. Na drugi strani se Dobrovce borijo trenutno za obstanek v 3. slovenski nogometni ligi, kar je nekako tudi po pričakovanjih. Na poprašanje tudi, kako se bodo Dobrovce znašle na tem drugem delu sezone oziroma po novem letu. Na zadnjih 4 tekmah Dobrovce brez zmage, 3 porazi in 1 remi. Zagotovo tudi ta nekoliko bolj naporen ritem tekem ne ustreza najbolj nogometašom Dobrovc. Seveda tekme se vrstijo, ko seveda so na sporedu pokalne tekme ena za drugo. Sreda, soboto oziroma sreda, nedelja, kakorkoli pa že. Tudi to seveda ne gre na roko te ekipi, ki daleč od tega, da bi bila tista res prava profesionalna ekipa, pa vseeno je to seveda za takšno ekipo, kot so Dobrovce, torej uvrstitev v 3. krog slovenskega pokala oziroma v 16. finala, lep in predvsem velik ter pomemben dosežek tudi za sam razvoj. Ampak jasno seveda na drugi strani potem lahko toliko bolj trpi domače prvenstvo oziroma tekme v domačem prvenstvu. Pri Rudarju se zaenkrat roko na srce tukaj pride dosti ne pozna, pri Dobrovcah seveda, ki pa imajo še nekoliko tanjšo klop, ožji kader, pa jasno to zelo hitro pride do izraza. In tudi danes seveda na tem obračunu smo zelo hitro videli, pač v tem trenutku enostavno kvaliteta
močno na strani Rudarja, ki ima praktično od prve sekunde srečanja tole tekmo pod nadzorom. In zaenkrat tudi roko na srce zasluženo vodi od tretje minute dalje, ko je Niko Omladič zadel po podaji iz leve strani. Omladič. Akcija Rudarja, tokrat po levi strani. Sada Rudar lahko sedaj igra veliko bolj pametno, umirjeno v nadaljevanju tega obračuna, ko že imajo vodstvo z 1-0. Sada si bodo to prednost želeli v nadaljevanju tega obračuna še povečati. Glede na to, kako zelo strelsko so razpoloženi v zadnjih tednih, mislim, da vsaka priložnost, ki se jim bo ponudila, bodo to tudi izkoristili oziroma sprejeli z obema rokama. Tole je nova priložnost. Omladič strelja, tokrat malenkost mimo leve vratnice. In še enkrat več je Nik Omladič potrdil, da je jasno prvi zvezdnik Rudarja. Nam bo šlo danes večino žog. On bo tisti, ki bo zaključeval večino akcij oziroma jih, če se bo le dalo, seveda skreiral tudi sam, tako da verjamem, da bo nam danes obramba Dobrovc morala biti še kako zelo pazljiva. Spet dolga žoga naprej proti Omladiču. Krat prepovedan položaj strani kapetana Rudarja. Glavni sodniki danes Martin Matoša, potem pa njegova pomočnika Aleksander Burjan in pa Boštjan Bezjak. Ena tekma danes je že za nami in sicer je tabor Sežana doma imela kar precej težav in na koncu z rezultatom 2-1 po podaljških, torej šele v 100. minuti. Je na koncu Sežana prišla do zmage, Alen Korošec je bil strelec, tako da ja, v primeru, da danes zmagovalca po rednem delu ne dobimo, sicer v to močno dvomim, pa vseeno bomo spremljali podaljške in potem še 11 metrovke. In le te smo spremljali včeraj v Vidmu, ko je na koncu ekipa Vidma, morda je to tisto res največje presenečenje dosedanjega tega tretjega kroga oziroma 16. finala. Vidim je doma uspel po 11 metrokah premagati ekipo Doba iz druge slovenske nogometne lige na koncu z rezultatom gledano tudi 11 metrokaj 10-9, sicer pa po rednem delu na koncu rezultat 2-2. Tole je prva priložnost med teme za ekipo Dobrovc, poizkus so daleč.
Res težav pa je naposled tole žogo uspel ujeti oziroma jo ukrotiti Kristjan Sekulič. 17. minuti, torej prvi strel proti vratom, tudi strani gostujoče zasedbe. Nova akcija Rudarja, tokrat po levi, Denis Stubič je na koncu svoje ekipi priigral kot. Podava po tleh, Niko Mladič je bil izvajalec tega udarca iz kota. Če na podaje na koncu žoga v rokah vratarja gostov Nea Juriča. Pa že v torek zmaga Domžal. Proti Hotizi so slavili 7-0, Fužinar je ugnal Cven 4-1 in pa zmaga tudi Nafte proti Triglavu iz Kranja po 11 metrovkah. Včeraj je Bistrica premagala Radensko Slatino s 3-0, Aluminij je premagal Idrijo, spet proti 1, Rogaška je doma ugnala Odrance 7-0 in potrdila svojo res odlično formo v tej sezoni, to je trenutno tudi vodilna ekipa druge slovenske nogometne lige. Primorje je dobil tekmo z Zagorjem doma v Ajdovščini z 8-0, Bravo je premagal Britov doma z 9-0, Videm je ugnal Roltek Dob, po streljenju 11 metrov k Zavrč je ugnal ekipo Serdice Kleparstvo Šinko, Celjani so premagali Muro, Olimpija je doma ugnala Ljutomer, Maribor je bil uspešnejši od Krke, danes Sežana od Tinek Šenčurja in zvečer še zadnji dvoboj te 16. finala in sicer Koper Cirkulane tudi z našim neposrednim prenosom ob 20. uri. Kar veliko, ampak res veliko visokih zmag v tem krogu. Štiri zmage z več kot 6-0. Tako da se nekako šele v osmini finala po večini, no bom rekel, pokal začenja za marsikatero ekipo šele, torej ko bo samo še 16 ekip postalo v boju za naslov v tem tekmovanju. Izgubljena žoga med tem gostujoče zasedbe, priložnost za Rudar. Da mora biti še poviša tole svojo prednost, kmalo bo za nami prva polovica prvega polčasa. Nosti strel Velenčanom, na tleh se je znašel Omar Kočar.
Dobar predložak Omladića, ampak dobro se skupaj spremlja Vane Jurić i žoga uspeo izboksati ispred svojih vrat. Še en poizkus Velenčanov. Na koncu žoga mimo desne vratnice. A spet pritisk Rudarja, ki išče tale drugi zadetek. Kot številka 4 med tem za Velenčane. Še en predložek pred vrata Omladiča, izbijajo nogometaši Dobrovc. Rudar praktično z
skoraj da 80-odstotno posestjo, 6-1 zaenkrat v strelih proti vratom, 4-0 v kotih, tako da res močna premoč domače ekipe. Mislim, da je samo vprašanje časa, kdaj Velenčani lahko zabijejo svoj drugi zadetek. Tubič je tole iskal predložek, na koncu zahteval igro z roko, žoga pa v kot, no, za Rudar. Ja, vidi se, ne, tudi da je vendarle ekipa Dobrovc za razred, za nekaj stopnič kvalitete, vendarle tudi boljša, močnejša, nevarnejša, kakšna priložnost sedaj za Rudar podaja pred vratom, slabša reakcija vratarja gosta, na koncu pa je žogo močno preko vrat poslal Amadej Vošnjak. Ona je bila krasna priložnost za Velenčane, da bi povedli z 2-0. Na koncu Amadej Vošnjak tule grdo zadev po žogi in jo poslal preko vrat. Sedaj je Rudar imel že kar nekaj lepih priložnosti za povišanje na 2-0, le da se jim to mora biti v nadaljevanju tega obračuna celo ne bo maščevalo. Zdaj je priložnost tudi za goste, predložek pred vrata, naposled je tole prvi kot na današnjem obračunu, tudi za nastojočo zasedbo ob koncu 32. minute. Predložek podaja pred vrata, tole je bilo nevarno.
Na koncu je z glavo Žan Petek streljal mimo desne vratnice. Ja, v dobrih 30 minutah so Dobrovce dvakrat prišle, nekoliko bolj konkretno preko polovice Rudarja. Dvakrat so zapretile bile, obakrat recimo temu kar precej nevarne. Pri ostalih 30 minutah pa bolj kot ne spremljamo promet enosmeren z desne proti levi. Ampak ja, vidimo, ne, da absolutno lahko gostujoča zasedba kaznuje tudi domače. V primeru prejetega zadetka bi seveda situacija bila povsem drugačna. Vse več napak tudi v zadnjih minutah v igri Rudarja niso več tako zelo konkretni, niso več tako zelo živahni in razigrani. Mladič v protinapadu za Rudar. Niko Mladič podaja v sredino, Kosič strelo daleč, močno preko gola. Še ena ostra podaja pred vrata, tole bi brščas moral biti prekršek v napadu. In z manjšim zamikom se je naposled Martin Matoša tudi oglasil. Slabih 10 minut, še do konca. Tega le današnjega obračuna, malo časa je še ostalo, kar se tiče prvega polčasa seveda. Rudar pa zaenkrat roko na srce še vedno zasluženo vodi. Pravzaprav bi njihova prednost na koncu lahko bila še višja.
Še udarec iz kota za Dobrovce. Izbita žoga na posled strel iz kakšnih 20 metrov. Tokrat je svoje delo obrambar udarje dobro opravila. Bila na pravo mesto in žoga je zletela močno preko gola. Zaključni pritisk Rudarja v temle prvem polčasu. Niko Mladič, 2-0. Tokrat bi rekel, no, celo precej podobna akcija kot v tretji minuti, le da tokrat poda sredini igrišča oziroma akcija po sredini strani Rudarja in na koncu zadetek spet Nika Omladiča. V vlogi asistenta je bil tokrat Filip Kosič in Rudar je vendarle prišel do tako zelo želenega drugega zadetka na današnjem obračunu, strelec pa kdo drug kot Nik Omladič, že njegov 6. gol v tem tekmovanju. Lengo se je nekako zdelo v zadnjih minutah, da so premium Dobrovce vzpostavile kolikor toliko ravnotežje, da je Rudar nekako morda izgubil neko nit, ki so jo imeli dobrih 30 minut današnjega obračuna. Sedaj je po napadu Rudarja po sredini igrišča prišel še en zadetek. Sicer ne bom prehiter, ampak nekako se zdi, da je bolj kot ne tale tekmo odločeno. Čeprav Rudar zaenkrat vodi z 2-0, pa vseeno je že v tem trenutku razlika precej velika, kar se tiče tega le prvega polčasa. Rudar je bil enostavno boljši. Potrebno je biti realen in pošten, Rudar tudi zasluženo vodi. Še en poizkus. Denis Stubič je tokrat poizkušal s podajo.
na koncu kot Velenčanom. Tudi razmerje v kotih močno na strani Rudarja. Že šesti kot Rudarju danes, 6-2. Zaenkrat v kotih, tokrat na kratko igrana kombinacija. Omladič do Tubiča, ta s predložkom izbija Jurič. Ja, proti Korotanu je bila zadeva drugačna. Dobrovce so vodile praktično od samega začetka do 78. minute. 1-0, 2-0, 2-1, pa potem 3-1. Kljub temu, da so imeli igralca več, so potem prejeli gol. Na koncu pa so bile 11 metrov, ki so odločali na tisti tekmi. Junak na tisti tekmi je sicer bil nogometaš, ki pa ga danes ni v kadru Dobrovc, in sicer je to Adriano Blovdek. V tej sezoni pokalnega tekmovanja zabil kar 5 zadetkov, 2 proti akumulator Mežici in pa 3 proti ekipi Korotan Prevalje. Danes pa ga seveda Marko Lešnik še kako zelo pogreša, ni ga namreč niti na klopi. In seveda, ko ti manjka prvi strelec pokalnega tekmovanja, nogometaš, ki je dosegal pol zadetkov, torej 5 od 10. To je seveda hud udarec, velik handicap. No in za nameček morajo Dobrovce v drugem polčasu tega današnjega obračuna zadeti vsaj 2-krat, če se želijo boriti za uvrstitev v osmino finala pokala pivovarne Union, kajti Rudar po prvem polčasu vodi z 2-0 in kot vse kaže, bo pri tem rezultatu tudi ostalo. Na začetku in ob koncu prvega polčasa smo videli zadetka, v tretji minuti Niko Omladič in ta isti nogometaš, potem strelec gola tudi v 41. minuti, tako da Rudar zaenkrat po prvem polčasu tekme 16. finala pokala pivovarne Union vodi proti Dobrovcem z 2-0. Po veliki zmagi slovenska nogometna reprezentanca navijače znova vabi v Stožice. Nedelja 20. november ob 15. Srce bije za Slovenijo.
Po veliki zmagi slovenska nogometna reprezentanca navijače znova vabi v Stožice. Nedelja 20. november ob 15. Srce bije za Slovenijo.
Dame in gospodje, ljubiteljice in ljubitelji nogometa, znova lepo pozdravljeni in dobrodošli nazaj v naši družbi. Sliko smo še naprej v Velenju na stadionu, mestnem stadionu ob jezeru, kjer je pred nami na sporedu še drugi polčas tekme pokala Pivovarne Union, tekme tretjega kroga oziroma tekme 16. finala tega tekmovanja. Rudar se meri proti ekipi Premium Dobrovce in po prvem polčasu ekipa iz druge slovenske nogometne lige zaenkrat vodi z 2-0. Dve proti nič, vodstvo Rudarja po prvih 45 minutah. Tretja minuta, Nik Omladič popada iz leve strani in 41. minuta prav tako strelec zadetka Nik Omladič. Takrat je dobil podajo po sredini in zadev za povišanje na 2-0, torej ob koncu in na začetku prvega polčasa gol za Velenčane, ki zasluženo vodijo po prvem polčasu, kar se tiče statistike, 70-30 razmerje v posesti žoge, 10-3 strelih proti vratom za domače, 3-1 streli v okvir gola, tako da je imel nekako Rudar vse pod kontrolo, 5-2 tudi razmerje v kotih, pa še eno res 100% priložno so Velenčani imeli in sicer v 30. minuti po strelu daleč odbita žoga naravnost v noge Amadeja Vošnjaka, ki pa iz neposredne bližine pred njem je sicer bil vratar pa vseeno streljal močno preko gola. Dvojno menjavo je opravil Adnan Zildžović, trener Rudarja, presenetljivo dvojno menjavo, iz igre je namreč odšel kapetan in strelec obeh golov za Rudar. V prvem polčasu Nik Omladič, prav tako je igro zapustil tudi Marko Martinović. Zakaj presenetljivo, vendarle je do konca, oziroma pred nami še celoten drugi polčas, sicer je absolutno Rudar zelo kvalitetnejši oziroma veliko bolj kvaliteten od svojega nasprotnika. Danes pa vseeno bi rekel, no, da se vendarle prehitro z ognjem igrati ni ravno najbolj pametno. Bomo videli, kako se bo Rudar znašel brez Nika Omladiča, seveda še vedno nekako mislim, da bodo imeli bržčo žogo pod kontrolo in tako dalje. Vseeno bomo videli, kaj morda lahko prinese te dve spremembine. Mesto ni ostane igrišče vstopila številko 10, Sandro Jovanović in pa 97, Luka Baruca. Sicer pa ja, najbrž tudi že trener Rudarja Adnan Zildžović malce pogleduje proti naslednji tekmi Rudarja. Leta pa bo jasno v domačem prvenstvu. Rudar čez 3 dni čaka domača tekma in sicer se bodo v nedeljo doma ob 13.30 pomerili proti svojemu sosedu v tem trenutku na lestvici proti trenutno 6. uvrščeni ekipi Beltincev, ki so na 6. mestu pri 21. točkah. Dobrovce jasno, na drugi strani ekipa, ki igra v tretji slovenski nogometni ligi in se tam bori za obstanek, tako da razlika med obema kluboma je res zelo, zelo velika. Poglejmo si še enkrat obe enajsterici, ki pri Dobrovcah začetna enajsterica še vedno, pri Rudarju pa torej enajsterica z dvema spremembama v vratih, Kristijan Sekulič pri Rudarju, potem pa Marin Karabatič, Denis Tubič, Vinko Bičanič, Boško Boškovič, Nikola Pejović, Omar Kočar, Filip Kosič, Amadej Vošnjak in pa rezervista Sandro Jovanović ter Luka Baruca. Pri ekipi Premium Dobrovce vratih Ane Jurič, potem pa Dos Santos Fernandez, Žan Petek, David Panič, Žan Levačič, Jan Bek, Kristijan Sagadin, Marcel Žižek, Nik Anik Horvat, Anej Polak in pa Junior Pimenta Baroš. Ena priložnost za
Rudar, Sandro Jovanović, pa na koncu tisti, ki je preslabo podal pred vrata, podaja preveč za hrbet. In prva zapravljena priložnost Rudarja tudi na začetku drugega polčasa. Danes večer na sporedu še ena zadnja tekma 16. finala slovenskega pokala Pivovarne Unije, in sicer Koper se bo pomeril proti ekipi Cirkulane, tekma, ki jo boste v 20. uri lahko spremljali tudi v našem neposrednem prenosu. Medtem je nova priložnost za Velenčane in odlična obramba Aneja Juriča. Tole je zaključil Denis Tubič. Prva priložnost za Rudar v drugem polčasu, da še poviša svojo prednost. Udarec iz kota za Rudar, tole priložnost na oddaljenejšo vratnico je šla žoga, zaključil je Boško Bošković, ampak nekako kot da ne bi pričakoval tele podajo oziroma ne bi verjel tole podajo. Na koncu napad Rudarja, ki močno pritiska na začetku tega le drugega polčasa. Želi po tretjem golu, ki pa bi brzčas dokončno tole tekmo odločil.
No, kot za Rudar. Poskus odaleč, blok strani Dobrovc. Na koncu še en udarec iz kota za domačo zasedbo. Še en priložek pred vrata, ostra podaja. Ja, Dobrovce imajo v temle drugem polčasu vsaj na začetku le tega ogromno, ogromno težav s tem, da sploh pridejo na nasprotnikovo polovico. Še namenjava pri Rudarju. Iz igre številko 17, če dobro vidimo, da je Vošnjak. Na zelenico pa Adna Zildžović pošilja. Morda celo dvojno menjava. Iz igre mislim, da tudi Filip Kosič. Na zelenji menjavi v enajsterici Rudarja iz igre številka 8 Filip Kosič in številka 17 Amadej Vošnjak, pa v igro številko 24 Gaber Urh Majcinović in 23 Luka Mezga. Luka Mezga, številko 23 in pa Urh Gaber Majcenović, številko 24, tista dva, ki vstopata na igrišče. Krasen zadetak, 59. minuta, 3-0. Lepo je bil prekrasen zadetak, povsem drugačen gol, kot pa gola, ki smo jo videli v prvem polčasu, strelo daleč. Krasen zadetak in vodstvo Rudarja s 3-0. Asistent pri zadetku na koncu Luka Baruca, pod gol pa, če se ne motim, se je podpisal Boško Bošković, številko 77. 59. minuta je še tekla. Rudar pa torej vodi z nič s 3-0. Očitno vendarle Luka Mezga, strelec zadetka, se opravičuje, akcija dveh rezervistov, torej Luka Mezga pa tisti, ki se je torej podpisal po tretji gol Velenčanov in Rudar sedaj praktično tegale vodstva, tele prednosti enostavno več ne more zapraviti.
Še zadnja peta menjava. Ja, to je tisto, o čemer sem že govoril, ne? Rudar konec tega tedna čaka. Glede na trenutni rezultat, seveda veliko bolj pomembna tekma. Konec tedna proti Beltincem, Juraj Spudič bo kot zadnji vstopil na igrišče pri Rudarju. Če bi Adnan Zilzović imel danes možnost opraviti 7 menjav, bi jih brzčas opravil 7. Ampak tako pa je vseh 5 opravil že po dobri uri nogometa. Marijan Karabatić, tisti, ki je torej predčasno končal s temle današnjim obračunom. Tole pa bo prvi rumeni karton na današnjem obračunu. Prejemnik le tega pa Urh Gaber Majcenović. Rumeni karton pri domačih številko 24 Gaber Urh Majcenović. Prekršek, oziroma po mnenju sodnika brez prekrška, padec v kazenskem prostoru sem želel dejati, na koncu pa se Martin Matoša tule ni oglasil. Thank you.
Dinama, gostujoči 11-terici. Ja, tudi pri gostih. Marcel Žižek iz igre številko 11, na mesto njega pa na igrišče številko 6, Edin Žnidarič. Ja, pri gostih ima Marko Lešnik, danes na voljo samo 5 menjav rezervnega vratarja Eneja Ornika, pa potem tu še Feri Čabotič, Tim Kmetec in pa Robnik Luka Kolar. Pri Rudarju pa danes priložnosti ne bodo dobili rezervni vratar Duje Bjuk, pa potem Matija Kanceljak in pa Nemanja Jozič. Priložnost za Velenčane, v tem drugem polčasu Dobrovce, vsaj za enkrat še brez pravih priložnosti, oziroma že pol priložnosti, kaj šele, kaj več. Tule je priložnost oziroma situacija za Rudar za četrti gol, podaja pred vrata dobro požrtovalno, vendarle v obrambi gosti v svojem kazenskem prostoru, kar močno je Rudar stisnil obroč okoli njihovega kazenskega prostora. Dobrovce praktično že kar nekaj minut vsej resno na nasprotnikovo polovico niso prišle. Še en rumeni karton, tokrat za goste. Rumeni karton pri gosti, številko 4, David Panič. David Panič ga je prejel. Thank you.
Ja, vse je odločeno, tu dileme več ni, Rudar bi absolutno danes lahko vodil še z veliko večjo prednostjo. Dobro, tudi Dobrovce na drugi strani bi lahko dosegli gol, ampak vseeno je bil Rudar, bi rekel, da bliže četrtemu golu danes, kot pa na drugi strani Dobrovce svojemu prvemu. Ole, priložno za Rudar, poizkus so daleč. Mislim, da, a ne, vendarle obramba, a ne, a Juriča. Tako da bo tole nov kot za Velenčane. Že njihov deveti danes. Kot številka 9 za Rudarje. Po kotih danes Rudar saj zaenkrat še ni bil kaj prida nevaren. Tole priložno za Dobrovce, 3-1. No pa morda vendarle, tale tekma še ni odločena, 76. minuta. Gol za znižanje na 3-1 gostujoče zasedbe. Strelec za detka pa Anej Polak. Strelec za detka pa Anej Polak, številko 23. Ter, Dobrovce čaka izjemno zahtevna in težka naloga. Doseči mora namreč še 2 zadetka v naslednjih 15 minutah. Pa vseeno, je časa za to absolutno še dovolj.
Nekako se je zdelo, da ima Rudar vse pod nadzorom, pa so potem iz proti napada pravzaprav prejeli zadetek. Videli nekaj časa, vendarle še je na voljo, dobrih 10 minut. Vendarle, mislim, da so se pri ekipi Rudarja zresnili, da ne bo več kakšnih tovrstnih zapletov oziroma težav. In da bodo tole tekmo mirno in zanesljivo pripeljali do konca. Še ena poda pred vrata, tokrat uspešno izbija obramba Dobrovc. Thank you.
Monjava pri gostih iz igre številko 8, Kristjan Sagadin, pa v igro številko 10. Kristjan Sagadin iz igre pri Rodnik Kolar. Dobrovcah. Na mesto njega Luka Robnik Kolar, številko 10. Samo še dve menjavi plus vratarja ima na klopi. Trener gostov Marko Lešnik. Prosti strel za Dobrovce, še 5 minut do konca rednega dela tega le današnjega obračuna. Rudar v prihodnjem krogu čaka tekma torej doma z Beltinci, potem pa še dve prvenstveni tekmi z Rogaško v gosteh in z Jadran Dekani doma. Dobrovce na drugi strani pa se bodo konec tega tedna doma pomerili z ekipo Zavrča, torej z ekipo, ki trenutno v prvenstvu kaže veliko bolje kot njim trenutno Zavrč na poziciji številka 4 po vsem odprtem boju za naslov oziroma za uvrstitev v drugo slovensko nogometno ligo. Tako da težka naloga za Dobrovce enako velja tudi za Rudar, ki pa bo ne glede na vse igral doma. Kar pa ja, kar se tiče tretje slovenske nogometne lige, se konec tega tedna leta zaključuje. Sredi novembra, sredi marca pa se bo potem tretja slovenska nogometna liga znova vrnila nazaj na male ekrane oziroma na zelenice. Druga slovenska nogometna liga pa se konec novembra poslavlja, vrača pa se na začetku meseca marca. Tule je priložno zaključna žoga za Rudar in leta je končala v vratnici. V 87. minuti krasna priložnost za Velenčane, da bi dokončno postavili tole tekmo na mesto in prišli do zmage. Na koncu je vratnico streljal Sandro Jovanović. Tudi rezervisti Rudarja so danes svoje delo opravili zelo dobro. Dobra predstava, gledano celotno strani Velenčano, bi lahko rekli, imeli so vse pod kontrolo od prve do zadnje minute. Dobro, zgodil se je trenutek nepazljivosti, ko so prejeli zadetek, ampak mislim, da se na to kaj prida dosti ne bodo ozirali. Hkrati je tudi Adnan Zildžović odpočil nekatere svoje nogometaše, zelo hitro v drugem polčasu opravi tudi vseh pet menjav. Tako da ja, Rudar na koncu, ko potegnemo črto zasluženo, napreduje v osmino finala. Tam pa bo potem seveda vse odvisno najprej od samega žreba, šele potem pa od tega, kakšna dnevna forma bo imel Rudar. Ampak dejstvo pa je, da ima Rudar jasno seveda vse odprte možnosti za boj, tudi za četrt finale, seveda ker nekaj vsej poimensko nekoliko lažjih nasprotnikov je, oziroma ne na zadnji tretje ligašov, tako da že z tega vidika seveda lepa priložnost. Videm je tu, pa Zavrč je tu, to sta dva tretje ligaša, ne na zadnji tudi proti drugo ligašom. Mislim, da se lahko Rudar povsem enakovredno bori, tu so recimo Fužinar, Nafta, Bistrica, Aluminij, Rogaška, Primorje, so vse drugo ligaši, s katerimi se apsolutno Rudar lahko kosa in bori za napredovanje v četrt finale. Vrstitev v četrt finale pa bi bil za Rudar tej sezoni, mislim, da že zelo, zelo lep uspeh. Tole je še ena priložnost, spet podaja malce preveč za hrbet. Na koncu zaključek domačih preko gola. Tole, če se ne motim, je bil že
20 plus strel proti vratom Dobrovc, mislim, da je 21-22. Na drugi strani 5 strelov strani gostujoče ekipe in tudi sama statistika, jasno, premočno pravzaprav bi lahko rekli, govoril pri Trudarja, ki je zelo hitro prišel do zadetka in ta zadetek je seveda nekoliko Velenčanom tudi olajšal delo, seveda vse leko zelo hitro prideš do gola, je potem skozi samo tekmo veliko lažje in verjamem, da je temu bilo tudi danes tako, potem še gol v zaključku polčasa, pa zelo hitro na začetku, oziroma se moram popraviti v 14. minuti drugega polčasa, gol Rudarja za 3-0 in to je bil, kot vse kaže, tudi zadnji gol Velenčanov, no, je pa vseeno ekipa Dobrovc na koncu dosegla vsaj častni tolažilni gol in še na četrti tekmi tega tekmovanja dosegla gol, na drugi strani pa je Rudar danes v 76. minuti prejel svoj prvi gol v pokalu v tej sezoni, ampak na koncu seveda vsi zelo dobro vemo, je važno samo to, kdo na koncu pride do zmage in kdo v pokalu naposled napreduje v naslednji krok in to bo apsolutno danes Rudar, ki je v 91. minuti tekme postavil končnih 4-1. Na začetku 91. minute, na začetku sodniškega podaljška, akcija Rudarja po desni strani, predložek pred vrata in zadetek Velenčanov za 4-1. V vlogi podajalca tokrat Spudič. Zaključni strel pa je naposled pripadal Nikoli Pejoviču, če sem dobro videl. Glede na vse, kaj smo videli danes, koliko priložnosti so Velenčani zapravili. Koliko obetavnih situacij so imeli na koncu tale gol še enkrat zaslužen in na koncu zmaga Rudarja 4-1. Torej na koncu Rudar Velenje, premijem Dobrovce 4-1. Rudar je tisti, ki potuje v osmino finala slovenskega pokala pivovarne Unija. Premijem Dobrovce sicer lepo presenečeni do sedanjega dela sezone, pa se poslavljajo. Nikol Mladic, strelec obe golo v prvem polčasu, v drugem pa Luka Menzga in Nikola Pejovič za Rudar. Edini gol za premijem Dobrovce pa je v 76. minuti zabil Anej Polak. Toliko z moje strani, hvala lepa za vašo pozornost, seveda ne pozabite še na tekmo ob 20. uri Koper Cirkulane. Z moje strani pa hvala in lepo zdrav do prihodnič. Po veliki zmagi slovenska nogometna reprezentanca navijače znova vabi v Stožice. Nedelja 20. november ob 15. Srce bije za Slovenijo.